predstavljam bom vozilo Seatleon, letnik izdelave 2017, za 114 tisoč provoženimi kilometri. Zadnji spuščni ranec, brez znaka korozije. Prema zadaj, nepoškodovana. Zadaj je desno, vzmetri bližilnik, odlično ohranjena. Enako na levi, vzmetri bližilnik. V letem primernem stanju. Rezervar za gorivo nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi in na desni strani, nepoškodovana. Spredje levo, roka, mašeta, končniki, vzmetenje. V letem primernem stanju. Prav tako na desni, roka, mašeta, končniki, vzmetenje. Dobro ohranjeni. Zaščita pod motorjem, nepoškodovana. Odbijač spredaj ima na spodnji strani nekaj prask. Ostalo na vidnem delu, nepoškodovano. Skrajni levi, še ena manjša praskica. Platišče spredaj levo. Ima nekaj res manjših praskic na zunanjem robu. Pneumatika letnik 2023. Za 7,4 mm profila. Prag vozila na levi, nepoškodovan. Platišče zadaj levo, ima na zunanjem robu nekaj prask. Pneumatika letnik 2023. Za 7,2 mm profila. Odbijač zadaj, ima na levi spodnji strani nekaj praskic. Enako na desni. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2023, za 7,2 mm profila, prag vozila na desni, nepoškodovan, platišče spredje desno, ima nekaj prask na zunanjem robu, pneumatika letnik 2023, za 7,5 mm profila.